Danes je zadnji dan letošnjega maja, jutri pa se bo začel prvi poletni mesec. Dnevi res hitro tečejo, tako da jih včasih komaj dohajamo, dogodki se vrstijo eden za drugim in res nam ni dolg čas. Ampak do konca šolskega leta je ostalo le še malo, kakor tudi do počitnic in dopustov, ko se bomo za hip ustavili in predali poletnim užitkom. Vsaj upamo, da bo tako, predvsem pa, da bodo razmere take, ki nam bodo to dopuščale. Nocoj si oglejte. Litijska železniška postaja bo doživela temeljito obnovo. Na tiskovni konferenci Ajpesa predstavljeni dobri rezultati zasavskih podjetij. V Moravčah nova avtobusna postaja. Železniška postaja Litija je stara in se zadnja desetletja ni kaj prida vlagalo vanjo. Seveda je povsem zastarela in tudi njena zunanjost kaže na to. Še posebej problematično pa je parkirišče in ostala infrastruktura ob njej. Občina si že nekaj let prizadeva, da bi Slovenske železnice pristopile k obnovi in modernizaciji, pomoč pri tem pa je obljubil tudi minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec, ko je bil jeseni na obisku v Litiji. Zdaj so se stvari, kot kaže, začele premikati in po besedah litijskega župana Francija Rokavca naj bi se obnova začela morda še v tem letu, najkasneje pa v prihodnjem. Ja, moram reči, da tukaj je, se pravi, DRSI v fazi, se pravi, izdelovanja PZI dokumentacije za ureditev, se pravi, celotnega parkirišča ob železniški postaji, ki bo vključeval tudi tako eno avtobusno postajališče. Dejstvo je, da je dejansko idejna zasnova, ki je pripravila občina, na nek način tudi izhodišče za oblikovanje projekta, izvedbenega projekta. Po načrtih ne bi bil ta projekt zaključen do jeseni in seveda potem tudi izbran izvajalec za izvedbo del. Zaenkrat so vsi dogovori v tej smeri, da bo celotno investicijo tukaj vodila država. Najbolj pomembna sta bila dva spoznanja za to odločitev, da država prevzame to investicijo. Mislim, da je to tudi najbolj korektno. Prvo, to, da je Litija četrta postaja v Sloveniji po dnevni migraciji potniškega prometa, se pravi števila potnikov, ki ali vstopi ali izstopi na tej železniški postaji. Druga pa, da so dejansko vsa zemljišča, ki bi jih bilo treba pridobiti, nobeno zemljišče ni od občine, ali je last javne železniške infrastrukture, ali je last Slovenskih železnic, ali pa last sežetovorni promet. Se pravi, vsi lastniki so povezani za državo in je najbolj logična potem bila odločitev in glede tudi na samo težo, ki jo ima železniška postaja, in pa tudi naša pričakovanja, da se pravi to investicijo spele država in mislim, da je to pomembna odločitev za, se pravi, Litijo in pa celotno občino. Po vseh negativnih posledicah, ki so jih prinesli korona in ukrepi v zvezi z njo, na Ajpesu in Zasavski gospodarski zbornici spet beležijo pozitivne rezultate. Kot so predstavili na sredini tiskovni konferenci o poslovanju gospodarskih družb, samostojnih podjetnikov in zadrug v Zasavski regiji v letu 2021, gredo stvari spet v pozitivno smer in navzgor. Zasavsko gospodarstvo je v letu 2021 doseglo zelo dobre rezultate. Gospodarske družbe so prvič po 10 letih dosegle več kot milijardo evrov prihodkov, hkrati pa so ugotovile tudi največ neto čistega dobička kot pozitivnega rezultata poslovanja regije v letu 2021. Neto čisti dobiček je znašal 63 milijonov evrov in je bil kar za 55% večji kot v letu 2020. Neto dodana vrednost zaposlenega ravno tako raste iz leta v leto
in je v letu 2021 tudi dosegla najvišjo vrednost. Prav tako tudi neto dodana vrednost na zaposlenega, povprečna plača na zaposlenega in tudi neto čisti dobiček na zaposlenega. Tudi zasavski podjetniki so poslovali bolje kot v letu poprej. Tudi oni so povečali svoj pozitivni rezultat poslovanja in sicer za 24% in tudi prihodke so povečali za 24%. Leto 2021 je bilo glede na leto 2020, ko je gospodarstvo močno občutile posledice pandemije, za poslovne subjekte bistveno bolj ugodno. Zasavske družbe in podjetniki, ki so predložili letna poročila za leto 2021, so v primerjavi s predhodnim letom povečali število zaposlenih, prihodke, neto dodano vrednost in tudi neto čisti dobiček oziroma neto podjetnikov dohodek. Najpomembnejše izvozne države za zasavska podjetja v letu 2020 so bile Nemčija, Italija in Poljska. Odstotek izvoza v Nemčijo je bil dobrih 15%. Na področju izvoza pa so bile najpomembnejše uvozne države zasavskih podjetij Nemčija, Poljska in Avstrija. Z področja zaposlenosti je potrebno izpostaviti, da je odstotek brezposelnih oziroma registriranih brezposelnih v zasavski regiji rekordno nizek, vendar kljub temu še vedno nekoliko nad povprečjem slovenskim, kar nam daje misliti, da zasavska podjetja potrebujejo res ustrezen kadar, ki ga bodo zaposlovala v prihodnjih petih letih. Ne smemo pozabiti vseh izzivov, ki prihajajo z digitalizacijo, avtomatizacijo, robotizacijo vseh delovnih procesov. S tem mislim sploh na vsa naša največja podjetja v regiji, ker namreč ta precej težko najdejo tisti ustrezen kadar, ki jih bodo zaposlovali v naslednjih nekaj letih. Minuli petek je župan občine Moravče, dr. Milan Balažic, odprl novo avtobusno postajo in ekološki otok v Stegnah. V svojem nagovoru je poudaril, da se bo v Stegnah čez poletje delno nadaljevalo z urejanjem odvodnjavanja in novim asfaltom ob izvozu ceste iz Novih Stegen. Prav tako bo avtobusna postaja v naslednjem letu dobila nadstrešek. Odprtja so se udeležili tudi podžupan Marko Kladnik, varuh pravic občanov Stanislav Ravnikar in nekateri občinski svetniki. Krajani Stegen so pod vodstvom Pavla Puhana priložnost popestrili z navdušujočim venčkom zborovskih pesmi. V Zasavje jutri ponovno prihaja eden najbolj znanih festivalov in sicer že kar 20. Rdeči revirji, ki združujejo vse tri zasavske občine. Namen festivala ostaja predstavljanje različnih umetniških žanrov in oblik, pestrost in neposrednost, ki prinaša oživitev dogajanja na zasavskih ulicah ter skrbi za približanje kulturnih vsebin najširšemu krogu ljudi. Festival ohranja ostrino umetniške besede na eni in hudomušnost na drugi strani. Zdaj od teh začetnih festivalov, prvih pet, smo v bistvu bili locirani izrecno bolj kot ne na delavski dom, na odr in par prireditev okolj, nekak dva dni, tri dni, veliko manjši obseg prireditev je bil, pol je pa zadeva rasla, tako organizacijsko kot vsebinsko, tako da smo zdaj prestali, po 10. festivalu smo se razširili še na Trbovlje in Zagorje, ker je bil že osnovni namen, samo ni šlo tako enostavno, kot je bilo zamišljeno, tako da smo zdaj v bistvu pred 20., ki je pa že kar lepo zaokrožen in količinsko po dnevih 5 dni in po samih dogodkih, ki jih je kar zelo veliko. Nekako se mi je zmeri sem želel, da bo še poleg slovenskih, se pravi zasavskih slovenskih, še širši kontekst samega festivala, tako da zdaj že kar nekaj let uspešno gostimo tuje predstave, tako gledališke, cirkoške, ulične. Jaz mislim, da bo festival zdaj rastel še bolj kvalitativno, probamo čim bolj vključevati, koliko se z letošnjim letom začeli dogajati tele zunanje objekte, kot so zdaj stari rudniški prostori, čim več stvari v naravi, v mestu, seveda odvisno od profila in koncepta samega dogodka.
Parada učenja 2022 je v sredo na Cankarjevem trgu v Zagorju odlično uspela. Zasavska ljudska univerza je kot organizator povezala številne zasavske zavode, organizacije, društva. Rdeča nit je bila zdrav duh v zdravem telesu, dogodek pa je bil namenjen vsem generacijam, širjenju kulture vseživljenjskega učenja, spodbujanju socialnega vključevanja v regiji. Zagorska parada je zdaj v bistvu druga po vrsti, no, prej so bile v Trbovljah. Pripravili smo bogat program na odru, se pravi, nastopili bojo glasbeniki, glasbenice, zagorske osnovne šole, srednje šole, glasbene šole, pevci, plesavci, ustvarjavci, v hiši Zasavske ljudske univerze, tukaj na Cankarjevem trgu, pa potem tudi en kup kotičkov. Kotiček za ustvarjanje, za medgeneracijsko učenje, za učenje pametnih telefonov, za čarovniške trike, za zdravo življenje, skratka, kulinarični kotiček, zelo veliko se nam dogaja na tem trgu, od 9. do 12. Potem popoldne pa še tečemo skupaj z Igorjem Goštetom v Evroparku, ob 5. se dobimo na trgu tete Johance, vmes bomo še burek pekli, pa sprostili se bomo ob zvočni kopeli, skratka res pester bogat program smo pripravili ob tem festivalu. Imate danes kakšnega posebnega gosta? Danes je z nami predstavnica Andragoškega centra Slovenije, Zvonka Pankrc-Pahernik, obiskal nas je župan občine Zagorje ob Savi, Matjaž Švagan, in pa podžupanja občine Hrastnik, gospa Vojka Šergan. Tako da smo zelo veseli tudi na to občinsko podporo, glede na to, da smo javni zavod in so naša ustanoviteljica vse tri zasavske občine. Če imaš takšna društva, takšni ljudi, je lahko reči, lepo je živeti v Zasavju, najlepše pa v Zagorski dolini. Ampak to bi ponovil vsak župan, ampak v Zagorju je to realnost, s katero se soočamo in z njo tudi živimo. V teh dneh potekajo vpisi v glasbene šole po Sloveniji za novo šolsko leto 2022-2023. Tako je tudi v glasbeni šoli Litija Šmartno, kjer so s prvimi odzivi zelo zadovoljni, saj niso pričakovali takšnega navala mladih željnih glasbene izobrazbe. K temu zagotovo v veliki meri pripomore dobro vzdušje in odličen kolektiv, kakor tudi uspehi mladih glasbenikov na različnih tekmovanjih in nastopih. Ja, zdaj ob koncu šolskega leta se res veliko dogaja, predvsem pa poleg teh zaključnih koncertov usmerjamo vso energijo v vpis in promocijo za novo šolsko leto. Se pravi, vabljeni vsi, od 5 let pa do 5-letni recimo v predšolsko glasbeno vzgojo, v predšolske programe, plesna pripravnica in tako naprej, 6-letni v glasbeno pripravnico, vsi starejši od 7 let dalje, ki bi se želeli vpisati na inštrument, pa morajo opraviti sprejemni preizkus. Sprejemni preizkusi pa potekajo z današnjim dnem, no, pa verjetno bomo še kakšen razpis ob koncu junija ponovili. Na sprejemni preizkus pa se prijavijo lahko preko informativnega oziroma elektronskega obrazca na naši spletni strani gslitijasmartno.si. Sicer pa naj spremljajo našo spletno stran in bodo dobili vse informacije. Vljudno vabljeni, predvsem na trobila recimo, če takoj povem, tukaj so najbolj zaželeni inštrumenti, želeli bi si ojačati to pihalno trobilno sekcijo, da bodo naši orkestri še bolj zveneli. Tako da tem inštrumentom oziroma učencem, ki bi želeli priti na ta inštrument, dajemo nekako prednost. Evo, take letakce najdete tudi na naši spletni strani, slikce in opise inštrumentov, se pravi harmonika, klavir, orgle, kitara. Citre imamo od lanskega leta tudi na novo, potem violončelo, violina, rok, pozavna, tuba. Tudi tubo imamo, taki, dva učenca imamo zelo lušna in zanimiva pridna, ki sta na tubi. Potem imamo petje, ples, flauta, kljunasta flauta, klarinet, saksofon. Mislim, da sem povedala vse, v bistvu skoraj vse akustične inštrumente počujemo pri nas. Seveda za predšolske otroke, a ne tiste, ki so še v vrtcu, recimo 5-letne, sprejemnih preizkusov ni potrebno upravljati, ampak enostavno pridejo in upišejo svojega otroka brez sprejemnih preizkusov, prav tako v pol glasbene pripravnice. Jaz pravim, da smo res najboljša glasbena šola na svetu, z najboljšim kolektivom, srčnim, ki z ljubeznjo in res dobro voljo prenaša svoje znanje in v najlepši možni luči predstavlja svet glasbe otrokom. Tako da res vljudno vabljeni, veseli bomo vsakega učenca.
Turistično društvo Polšnik vabi v nedeljo na 26. pohod od cerkvice do cerkvice na Polšnik. Zbor pohodnikov bo ob 9. uri pri župnišču, kjer bodo pogoščeni s kavico in čajem ter domačimi dobrotami, zapeli pa jim bodo domači pevci in pevke. Za kulturni program na postojankah bodo letos poskrbeli kulturniki iz občine Straža, Sveta Maša pa bo ob 13. uri v naravi na Glinjeku ob novi kapelici. Zaključek bo pod Čotorom ob 14. z ansamblom Zavriskej. Izžrebali bodo nagrade za prijavljene pohodnike, spoznavali vinogradnike iz Straže, na voljo pa bodo tudi domače dobrote Društva podeželskih žena in deklet Polšnik in še marsikaj. To pa je vse, kar smo vam pripravili za nocoj. Hvala za pozornost in nasvidenje.